tako že si pripravila, umila sem jo za peno do frutite, nanesla sem tonik in pa do frutite prav tako kremo Hyaluron Lift. Zdaj grem pa na primer. Porabila bom od Nip Faba. Tale je v bistvu tak čist klasičen, da hidrira mojo kožo. Ni nič posebnega, da se ne bi svetla ali pa mogoče, da bi mi prekrilo pore, ampak meni je fajn, ker je tako lahko, tako pa res lepo drži kožo. Res pazi, da me tudi vse do ušes potegnem čez brado malo po vratu. Kručkov, seveda tele gubice, ki jih imam na čelu. Nadaljevala bom pa z podlago Loti London Selfie Ready v barvi Golden. Nanesla bom pa kar z gubico iz Tedija, zato ker je v bistvu poceni bila, pa res mi že dolgo drži. Za mečko korekcijo bom porabila tale Makeup Revolution. Nanesem ga mečkam tudi čez veke, zato da pripravim veke za nanos senčil. Se res lepo sede. Pazim seveda pri nosku, zato ker tle najhitreje rado popoka, kar se tiče pudra in podlage. Tako, za korekcijo, v bistvu za kontorin bom pod Ben Nye uporabila kar tole paletko. To so v bistvu Essential paletma te HD Foundations, ampak jaz to zelo rado uporabim kar za kontoring, ker ima notri takole pač več barov in se lahko zbera, katero hočem. Tako, jaz bom porabila RSA1, tako da vzamem še en tak čopič temu primeru. Vzela bom kar tega, ali tako namečkam prirezam, ga lahko je tudi za podlage. In vlečam od ušesa proti ustom. Pazim, da ne grem pre nizko. In lepo vse zabrišem. Vseeno ne delam nekih močnih konturingov, zato ker ne izpade tako naravno. Sence, malenkost tudi pri lasišču, ker imam visoko čelo. Seveda ob nosku. In nosek seveda potem še malo potapkam čez z korektorjem, zato da izpade vse mečko bolj naravno. Mečko še tukaj v izpodej. Tako nadaljevala bom kar z Ben Nye Luxury Powder v banani. Zdaj bom v bistvu vzela kar tale Glam Bronze od L'Oreala in potegnem tam, kjer sem v bistvu senčila prej z kremnim. Nadaljevala bom z obrmi sicer Tame and Frame v barvi Brunette.
skoraj na poletje, pa to sem se odločila več kam bolj poletne barve. In bom uporabila Look X paletko. Tako da začela bom z... težka odločitev. Vzela bom kar tole zlatkasto. Mečkam temnejšo in dodala samo v kotičke. Vse pazim, da lepo dobrišem. Zaključila bom z tole rumenkasto. In dodala pikico na zla. Še malenkost najsvetlejše na kotičke. In v bistvu še na nos maskere, šminke in je to to. Z maskaro bom porabila BU Power Volume maskara. Meni je vrhunska, ker ima res lepo ščitko. Začnem pa tako, da proti učku vrtim. Highlighter od Primarka, pozdravljam.